Gre za družbeno občutljivo, a z stališča človekovega življenja in bitja usodno vprašanje, glede katerega so meni leta, znanje in izkušnje 40 let zdravnikovanja izklesali jasno podobo. Nekateri se bodo na tisto poslednjo pot lahko podali v sozvočju s svojo zapisano naravno usodo. So drugi ljudje, ki bodo zaradi težke bolezni potrebovali pomoč družbe in medicine. Tukaj imamo v mislih predvsem paliativno oskrbo, tudi paliativno sedacijo. Kar pa nikakor ne izključuje njihove pravice, da se v določenih okoliščinah, na primer terminalna bolezen ali hudo trpljenje, lahko odločijo tudi za možnost izbire končanja svojega življenja. Tega sam nikakor ne vidim kot skrunitev humanističnih vrednot družbe, v kateri živim. Niti tega ne vidim kot skrunitev humanističnih vrednot poklica, ki sem mu predan. Ravno nasprotno, v tem vidim njuno potrditev.